S partnerji so v sklopu projekta HERD vpliv COVID-19 na raznolike demokratične perspektive skozi perspektivo spola pripravili spletni dogodek. Udeleženci so izrazili svoje mnenje o vplivu epidemije na demokratično razpravo, uživanje človekovih pravic in temeljnih svoboščin ter na delo in življenje žensk z vidika enakosti spolov. Želimo si za tem projektom seveda omogočiti, da ljudje dobijo neko možnost biti slišani, torej za tega se tudi imenuje HERD projekt. Želimo si, da se vključijo v debate. Znotraj projekta bodo različni učinki in različni rezultati. Prvi od dogodkov projekta je bil spletni posvet. Kritični do obdobja epidemije so bili tudi študentje. Malo je bilo strah sicer, ampak je to neko podobje, ki pač se je zgodilo in pač ne moramo zdaj zanikati, ne. Pač gremo čez to, ampak se mi zdi, da se je premalo govoril pač o tem, kako drugi čutijo. Vlada je predpisovala številne ukrepe, med tem pa pozabljala na počutje državljanov, meni naša sogovornica. Podobno meni Vesna Grabnar. Lahko bi rekli, da je bila ta dovolinica za vstop v družbo primerljiva z Davidovo zvezdo v Tretjem rajhu, ki je bila v bistvu neko ločevalno znamenje v družbi. Zato bi želela v tem projektu predstavljati mnenje ljudi, ki nismo slepo zaupali v ukrepe. Fakulteta je lani pridobila projekt CERV, ki je namenjen spodbujanju enakosti pravic in vrednot v Evropski uniji. Spodbujanjem vključevanjem participacije državljanov skuša spodbuditi čisto vsakega od nas, da deli svoje mnenje, da je aktiven, da pove, kaj si želi in kako bi lahko prispeval k razvoju lokalne skupnosti, pa tudi na nacionalne in mednarodne. V nadaljevanju sledijo nove dejavnosti v sklopu projekta HERD. Ankete na spletnih straneh so že odprte. Pripravili pa bodo tudi razprave s političnimi odločevalci.